Divje živali na določenih delih naših avtocest pogosto zaidejo na cestišče. To so posledice kopanja divjega prašiča, ki se je na pomurski avtocesti prebil skozi ograjo. Zadev se ne da predvideti. Divjad lahko pride na avtocesto preko priključkov ali pa skozi, kadar se to zgodi, strgano varovalno ograjo. Zato je nesreča velikokrat neizogibna. Divjad se seveda v svojem prostoru giblje. So določena obdobja, ko naprimer srnat vzpostavlja teritorije, paritvena obdobja in tako naprej. In takrat se seveda te nesreče bolj pogosto zgodijo. Prav zato so na pomurski avtocesti za živali zgradili številne nadhode in podhode. Pet jih je med Mariborom in Pincami. To pa sta dva podhoda in nadhod, namenjeni živalim med razcepom Lipovci in Gančani. Drugače so pa taka, bi rekel, posamezna področja, posamezna mesta, kjer prihaja do teh nesreč in seveda žal pomembnih izgub, tako za gospodarstvo, kot seveda za lovce. Da bi bilo izgub čim manj, je DARS zgradil 25 podhodov in nadhodov za divje živali. Največji je ta na odseku dolenske avtoceste Bič-Korenitka, ki ga velikokrat prečka medved. Te večji prihodi, recimo tako malo zelene mostove, ne, ki so tam širine 800 metrov ali pa več in tudi zaraščeni z vegetacijo, so se izkazali kot zelo učinkoviti za uporabo živali tam. Tudi za manjše živali, na primer žabe, so na nekaterih delih avtocest poskrbeli z zaščitnimi ponjavami. Pri priključkih na avtocesto se mi sicer ukvarjamo zelo, torej z proučevanjem različnih namestitev različnih naprav, pri čemer ene delujejo v smislu zvoka oziroma frekvenc, ene pa z svetlobnimi žarki. Živali pa uporabljajo za pot prek avtocest tudi druge prehode. Za volka te avtoceste so praktično nobene ovire ne predstavljajo. Tudi te manjši postički, manjši podhodi, ki so narejeni za ljudi v osnovi, jih volkovi redno uporabljajo. Ne le divje, velikokrat na avtoceste zaidejo tudi domače živali. Če se nam to zgodi, res najprej treba pomisliti na se, upočasniti vožnjo, priklopiti vse smerokaze, s tem seveda dajemo tudi signal voznikom za nami, da se nekaj na cesti dogaja. Domače živali pogosto uidejo iz vozil na počivališčih, kjer morajo biti vozniki prav tako pozorni. V Sloveniji imamo 62 avtocestnih počivališč. 49 jih je opremljenih z bencinskimi črpalkami. Ko jih primerjamo seveda z sosednjimi državami, lahko ugotavljamo, da je storitev in kakovost teh počivališč bistveno sorazmerno zelo velika. Dolenjska avtocesta je pri Trebnjem bogatejša za novo počivališče Dul, kjer so se prilagodili željam potnikov po sveži hrani. V Sloveniji se avtoceste uporabljajo več kot v povprečju v tujini, kjer se kraji med sabo pravzaprav povezujejo preko avtocest. Zato seveda smo privoščili ta luksus sveže pripravljene hrane tudi našim slovenskim kupcem. Tepanje na Štajerski avtocesti je tretje največje počivališče ob naših avtocestah, kjer imajo tudi velik izbor kuhane hrane. Gost lahko vse vidi, kako se pripravlja zraven. Od mesa do zelenjave, tudi kruh pečemo. Ponudbo na avtocestah namerava DARS še širiti. Trend pa je v tem, da bomo tudi določena počivališča opremili z hotelskimi namestitvami. In ker je tovornega prometa na naših avtocestah vse več, dnevno pelje po njih od 7 do 8 tisoč tovornjakov, načrtujejo spremembe. Tako da bomo počasi začeli ločevati tovorni promet od osebnega, zato pripravljamo tudi dodatna počivališča in seveda parkirišča za tovorni promet. Tako so v okolici Murske Sobote odprli novo počivališče z 200 parkirnimi mesti za tovorna vozila.